Dober dan, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v novicah na Nova24TV. Dimitrij Rupel je odstopil kot direktor Javne agencije za knjigo Republike Slovenije. V odprtem pismu, ki ga je naslovil na ministrico za kulturo Asto Vrečko, se je odzval na njene besede o nestrokovnih potezah prejšnje vlade, škodljivih za kulturo, med katerimi je omenila tudi njegovo imenovanje. Spomnimo, da je Rupla Janševa vlada najprej imenovala za vršilca dolžnosti maja lani v času, ko se Slovenija pripravlja, da bo državna gostja Frankfurtskega knjižnega sejma naslednje leto. Po mnenju ministrice Vrečkove naj bi bili problemi z vodenjem agencije, kakor tudi zamude pri pripravah. Rupel očitke glede zamud zavrača, saj ne temeljijo na dejstvih, Slovenija pa da se drži koledarja, ki so ga predlagali organizatorji. Rupel je še pojasnil, da je bil načelo JAKA izbran na podlagi strokovnih referenc, pedagoških in znanstvenih izkušenj z področja sociologije, kulture, primerjalne književnosti in mednarodnih odnosov, obsežne bibliografije. Ministričini očitki so žaljivi in temeljijo na ideoloških predsodkih. Sindikati zdravstva in socialnega varstva ter vlada bodo danes nadaljevali pogajanja o plačah. Pogovore nadaljujejo potem, ko je vlada sindikatom poslala še izhodišča za plačno skupino E1, torej za zdravnike in zobozdravnike. Sindikati so vladni predlog po pogajanjih minuli teden ocenili kot pomankljiv, saj ne samo, da ni vseboval predloga za plačno skupino E1, ampak tudi ne za plačno skupino E3, medicinskih sester in za celotno plačno skupino J. Kaj je vlada ponudila zdravnikom, ki sicer zahtevajo izstop iz enotnega plačnega sistema, uradno še ni znano. Po neuradnih informacijah pa naj bi mladim zdravnikom ponudili največ 4, večinoma pa 3 plačne razrede več. Tisti zdravniki specialisti, ki so trenutno najvišje na plačni lestvici, pa bi dobili en plačni razred, a bi se odprla tudi možnost napredovanja nad sedanjo najvišjo uvrstitev v 57. plačni razred. Zavod za zaposlovanje območne službe Koper je predstavil podatke o stanju na trgu dela ter aktivnosti, ki jih območna služba izvaja za dosego zastavljenih ciljev in aktualne ter nove programe aktivne politike zaposlovanja. Kot razkriva vodja območne službe Koper Vladimir Popovič, trenutno beležijo 4,9-odstotno stopnjo registrirane brezposelnosti. Več pa v prispevku, ki ga je pripravila Ines Kumalič. Delovno aktivno prebivalstvo se skozi zadnja leta povečuje. Posledično pa v območni službi Koper še naprej beležijo nižanje števila brezposelnih. Kar je pomembno z vidika brezposelnosti je, da imajo trenutno 4,9-odstotno stopnjo registrirane brezposelnosti. Slovensko povprečje je 5,6. Tukaj govorimo o podatku, ki dobimo od Sursa, ta podatek pa zajema obdobje julija. Vedno je z enim dvomesečnim zamikom, dva meseca starejši podatek, kot ga beležimo mi glede podatkov iz naše evidence. V primerjavi z lanskim julijem se je stopnja registrirane brezposelnosti znižala za 1,9-odstotne točke. Na zadnji dan septembra so imeli 3518 registriranih brezposelnih oseb. To je 22,6% manj kot septembra lansko leto. Če pa primerjamo samo avgust, je pa 1% manj, torej kot prejšnji mesec, 41 oseb. Tako da julij je bil tudi, bom rekel, oziroma avgust sam je bil tudi zelo ugoden z vidika zaposlovanja, tako da pričakujemo, ko bomo imeli podatke o stopnji registrirane brezposelnosti za september, da bo ta še nekaj odstotkov oziroma desetink odstotka nižja kot 4,9%. Brezposelnost, na katero je vplivala epidemija koronavirusa, je bistveno nižja, kot bi lahko bila, če ne bi bilo interventnih ukrepov. In sicer čakanje na domu, skrajšani delovni čas, karantena in višja sila. Tukaj so dejansko res, vedno se na nek način tudi pohvalimo oziroma tudi izpostavimo kot primer dobre prakse takrat uvedba teh interventnih ukrepov, katere je na koncu koncu zavod dobil nalogo, da jih je izvajal, torej pomoč delodajalcem pri ohranitvi delovnih mest. In na ta način se je tudi preprečilo, da bi šla brezposelnost v hujše razsežnosti. Tako. Naša območna služba je tukaj zelo aktivno sodelovala, mi smo kar nekaj sodelavcev, mislim, da je bilo v enem trenutku celo četrtina sodelavcev zadolžena, preusmirjena v to, da so sodelovali na izvajanju interventne zakonodaje.
Rekordno nizko brezposelnost pripisujejo dobri gospodarski situaciji. Delodajalci objavljajo prosta delovna mesta, letos so jih v prvih 9 mesecih objavili že 11 tisoč. Govorimo, to so vsa prosta delovna mesta, pri katerih so želeli sodelovanje ali pa tudi niso potrebovali našega oziroma niso želeli našega sodelovanja. Tako da govorimo o številki 11 tisoč, večino potreb, ko delodajalci objavijo, želijo naše sodelovanje. Kar se tiče dejavnosti, ki največ potrebujejo kadar, pa Popovič pravi, da so to gostinstvo, gradbeništvo, zdravstvo in socialno varstvo. Prav tako logistika in predelovalna dejavnost. Pred predsedniškimi volitvami se je samo še danes mogoče prijaviti za glasovanje po pošti iz Slovenije. Na tak način lahko glasujejo oskrbovanci domov za starejše, volivci, ki so v bolnišnicah ali zaporu, invalidi ter volivci, ki so zaradi okužbe s koronavirusom v izolaciji. Do 17. oktobra pa se bodo lahko za glasovanje po pošti prijavili tudi tisti volivci, ki jim bodo takrat nepredvideno odvzeta prostost ali pa bodo nepredvideno sprejeti v bolnišnico ali socialno-varstveni zavod. To velja tudi za volivce, ki jim bodo takrat odrejena izolacija zaradi okužbe s koronavirusom. Na predsedniških volitvah bodo mogoče še nekatere druge posebne oblike glasovanja, na primer zunaj okraja svojega stalnega prebivališča. Volivci, ki se zaradi bolezni ne bodo mogli osebno zglasiti na volišču, pa bodo lahko glasovali na svojem domu. Tudi za te oblike glasovanja se je treba prijaviti in sicer do 19. oktobra. Herson, pristanišče in upravno središče istoimene ukrajinske oblasti je od 3. marca letos pod rusko okupacijo, a Ukrajina nadaljuje z osvajanjem ozemlja v tej regiji na jugu države. V okviru obširne protiofenzive je ukrajinska vojska zasedla še 5 manjših naselij severovzhodno od Hersona. Novi uspehi ukrajinskih sil sledijo silovitim ruskim napadom na ukrajinska mesta v ponedeljek, s katerimi se je Moskva odzvala na delno uničenje mostu, ki povezuje polotok Krim z rusko celino. Iz Kijeva pa so že prejšnji teden sporočili, da so ukrajinske sile osvojile več kot 400 kvadratnih kilometrov v regiji Herson, ki si jo je pred tem v celoti enostransko priključila Moskva. Uničenih je bilo več mostov čez reko Dnepr, kar bi umik ruskih okupatorjev, ki obstreljujejo ukrajinske položaje vzdolž celotne fronte, še dodatno otežilo. Poglejmo sedaj še vreme. Po nekaj dnevih lepega in toplega vremena so danes večino države prekrili oblaki. V napovedi si poglejmo, ali se bodo razmere poslabšale ali pa izboljšale. Danes bo na Primorskem sončno, ponekod bo pihala šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 20, na Primorskem do 23 stopinj Celzija. Jutri bo na zahodu Slovenije večinoma sončno, na Primorskem bo dopoldne še pihala šibka burja. Drugod se bo sprva zadrževala nizka oblačnost, ki se bo čez dan delno razkrojila. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 10, ob morju in v krajih šibko burjo od 12 do 15, najvišje dnevne pa od 17 do 20, na Primorskem do 23 stopinj Celzija. In to je bilo tudi vse, kar smo vam pripravili v tokratni izdaji novic, drage gledalke, spoštovani gledalci. Hvala, ker ste jih spremljali v naši družbi na Nova24 TV. Naredite si še kar se da lep dan in nasvidenje.